Cene vrtcev v novomeški občini so nazadnje usklajevali na začetku leta 2021, je na včerajšnji novinarski konferenci izpostavil župan Gregor Macedoni. Gre za povečanje stroškov, na katere občina nima vpliva. Vemo, da pri stroških dela imamo povišenje tako s 1. oktobrom plač javnih službencev kot s 1. januarjem. In pa vemo, da so stroški energije nekje med 3- in 5-kratno povečanje v preteklem letu in ki seveda še zmeraj traja, glede na nivoje prej. Predvideno je povišanje cen programov vrtca za 13%, v občinski blagajni pa bo zato treba zagotoviti dodatnih 700 tisočakov. Ta dvig je zdaj za stvari, ki so do 1.1. znane. Vemo, da se vlada pogaja tudi z sindikati za dvig plač vzgojiteljic v vrtcih, za izrazit dvig plač. Tega dviga nažalost še ni tle noter. A ta dvig cen naj krije država, je poziv vseh treh združen občin, je še dodal. Na načrtovane dvige cen programov vrtca v novomeški občini so danes opozorile tri svetniške skupine. Solidarnost, Socialni demokrati in Zveza za Dolenjsko, ki so vložila amandma, predvsem, da ne bomo posegali v ekonomsko ceno vrtca, ki je že določena iz izračuni, ki so jo pripravile službe mestne občine, ampak da dvignemo popust, ki bi vsaj delno razbremenil starše. Primer je, že v lanskem letu je mestna občina Velenje ni podražila vrtcev in verjamem, da tudi v tem letu ne bodo podražili. In mislim, da bi se kot bolj uspešna občina v Sloveniji morali zgledovati po dobrih primerih. Prepričani so, da bi občinski proračun lahko prenesel dodatne stroške. Bi mi rekli, da so se povprečnine, se pravi prihodek občine, bistveno dvignil, da je država bistveno dvignila te povprečnine. Še nikoli v zgodovini se te povprečnine niso toliko dvignile, da ocenjujemo, da bi vsaj ta naš kompromisni predlog bil lahko uresničen. Končna odločitev pa bo v rokah svetnikov in svetnic na jutrišnji občinski seji.